Globalno segrevanje je navadna potegavščina. Meghan Markle je nadomestil robot. Lagali so vam. Zemlja je ravna. To je samo nekaj novic, ki smo jih ustvarili v agenciji Faktoček. Do sedaj smo sodelovali le z velikimi korporacijami in političnimi strankami. Zdaj pa je naša ponudba na voljo tudi posameznikom. Bi radi ostali doma in se odpočili od stresnega delovnega okolja? V agenciji Faktoček vam lahko to omogočimo. Operiramo namreč široko pokritostjo v klasičnem medijskem prostoru. Močan veter po celotni Sloveniji podira drevesa in odkriva strehe. Na terenu naša poročevalka Anja Vogrinc. Veter je resnično močan, dosega kar 120 km na uro. Šole in vrtci so zaprti. Na cesti je nevarno. Agencija za javno varnost poroča, da ostanite doma. Pa daj peš ven, no kreti. Za vaše potrebe lahko ustvarimo lažne račune na družabnih omrežjih in tako poskrbimo, da bodo vaše izbrane novice postale viralne. Z agencijo Faktoček sem zelo zadovoljna. Moj mož misli, da je sam izbral znamko najenega avta in barno paleto jedilnice. Na volitvah bo celo glasoval za mojega kandidata. Kaj? Zemlja je ravna? Agencija Faktoček. Ustvarjamo dvome in usmerjamo mnenja. Najdete nas na www.faktoček.čistpoštenafirma.poševnicavirus.mk. Ko prijete na stran, dvakrat kliknite, ja se strinjam in nas sprašujte. Zaradi hudega vetra ostanite raje doma in komentirajte naše klipe. Pa dej bejš ven, no kretena. Rešte me, rešte me. Na pomoč!